novinarski konferenci Slovenske nacionalne stranke. Že nekaj časa nas ni bilo, zdaj pa spet ena, predvsem ta prva tema, izredno zanimiva. Namreč danes je Slovenska nacionalna stranka, njena poslanska skupina, vložila pisno poslansko pobudo Vladi Republike Slovenije, predvsem na ministra za zdravje gospoda Sama Fakina in pa na ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo gospoda Zdravka Počivalška. Gre za to, da se v Sloveniji legalizira prostitucija. Bom kar prebral točno, kako izgleda ta pisna poslanska pobuda. V imenu poslanske skupine Slovenske nacionalne stranke dajem Vladi Republike Slovenije, Ministrstvu za zdravje in Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo pobudo za legalizacijo prostitucije in ureditev tega področja. Področje prostitucije je v Republiki Sloveniji neurejeno. Saj je po eni strani dekriminalizirana, po drugi strani pa še vedno velja kazenski zakonik v svojem 175. členu, pa tudi v povezavi z 143. členom kazenskega zakonika. Ureditev v Republiki Sloveniji je torej po eni strani dopuščanje določenih dejanj prostitucije, po drugi strani pa zakonsko ne ureja organiziranosti oziroma organiziranja prostitucije na osnovi gospodarsko-zdravstvenih temeljev. Pravno-formalna ureditev oziroma legalizacija prostitucije bi na področju zdravja zagotovila kontrolo zdravstvenega stanja oseb, ki se ukvarjajo s prostitucijo, pa tudi tistih, ki uporabljajo prostitucijo oziroma so prejemniki teh spolnih uslug, saj bi zakonski akt urejal obvezno preglede preko oziroma skupaj s tem pa tudi zdravstveno zavarovanje teh oseb. V delovni zakonodaji je že posebna kategorija, ki določa osebe, ki nudijo spolne usluge. Nikakor pa ni poskrbljeno za te osebe na način, kot je poskrbljeno za vse ostale zaposlene. Te osebe, ki nudijo spolne usluge, bi morale imeti status svobodnih podjetnikov, vkolikor pa bi bilo to delovanje razširjeno na večjo združbo oziroma organizirano v obliki gospodarske združbe, pa bi to prav tako moral regulirati zakon. Osebe, ki se ukvarjajo z nudenjem spolnih uslug, bi morale biti davčni zavezanci in bi s tem v davčno blagajno priteklo precej denarja, saj se obiskovalci lokalov za nudenje spolnih uslug v sosednji Avstriji samo od slovenskih obiskovalcev letno pobere okrog približno 37 milijonov evrov, kar bi zelo prav prišlo tudi v naši davčni blagajni. Pravno formalno imajo urejeno to področje v naslednjih državah: Avstrija, Češka republika, Bolgarija, Ciper, Danska, Estonija, Finska, Irska, Italija do neke mere, Luksemburg, Poljska, Portugalska in Slovaška, pa tudi konec koncev Zvezna republika Nemčija. Navkljub temu, da je večina teh držav strogo katoliških, vedo, kaj je treba narediti na tem področju in so zadeve organizirali. Zakonska ureditev tega področja, ki bi morala zagotavljati vsaj ureditev zdravstvenih pregledov in kontrole zaposlenih, ne samo preglede, kontrole, stalne kontrole, potem ureditev zdravstvenega zavarovanja, kajti to je specifično delo in zdravstveno zavarovanje na tem področju bi moralo biti z ene strani, da se gre za vplačevanje v zdravstveno blagajno, po drugi strani pa, da imajo te, ki nudijo spolne usluge, seveda tudi primerno zavarovanje. Ureditev vplačevanja v pokojninski sklad. Tudi to je delo in tako kot imajo recimo v Švici, se ta zadeva šteje kot davčna zaveza za določeno posredovanje uslug oziroma določeno dejavnost in se od tega tudi vplačuje v pokojninski sklad. Potem gre tukaj za onemogočanje trgovine z ljudmi.
Zdaj imamo v Sloveniji veliko primerov, ko pripeljajo te spolne delavke iz tujine, jim vzamejo potne listine in jih izseljujejo. Z zakonsko ureditvijo to ne bi bilo več mogoče. V povezavi s takimi izseljevanji je tudi širjenje kriminalnih združb oziroma kriminalnih dejanj, kajti, če je ena zadeva prepovedana, se jo da izkoriščati v kriminalne svrhe. In na koncu tudi gre za onemogočanje izsiljevanja in pritiskov na zaposlene, kakor tudi na tiste, ki te spolne usluge uporabljajo. In na koncu pomembna zadeva, ki je, da prostitucija v veliki meri rešuje socialne stiske strank. Čisto enostavno povedano, doma so prepiri, pa se gre recimo, da se gre mož olajšati, plača uslugo, potem z slabim občutkom gre domov, ženi kupi kakšno darilo, ne se skregata se, ne pride do pretepov, ne pride do eskalacij nasilja in podobnih zadev. Kar se tiče teh psiholoških zadev in pristopov, je zadeva zelo pomembna. In kot sem že prej povedal, države, ki so strogo katoliške, se tega zavedajo. In ne vem, zakaj se tega ne bi zavedli tudi mi, in zato bi bilo zelo smiselno, da se ta zadeva uredi zakonsko. Vkolikor bo Ministrstvo za zdravje in pa Ministrstvo za gospodarstvo potrebovalo kakšne posebne podatke ali kaj podobnega, lahko povemo, da smo mi že pridobili strokovno mnenje o primerljivi uporabi zakonov na tem področju od sosednjih držav in smo jim pripravljeni vladi oziroma tema dvema ministrstvoma posredovati vse te podatke. Druga poslanska pobuda pa je bila dana včeraj, in sicer predlagamo v Slovenski nacionalni stranki, da se uvede nov državni praznik z nazivom Dan zedinjene Slovenije. Seveda praznik ne bi bil dela prosti dan, gre pa za eno zelo pomembno zadevo, kajti v okviru tega praznika na 29. novembra bi praznovali dan, ko so bile slovenske dežele, Kranjska, Štajerska, Primorska in pa Koroška, priznane kot državna entiteta, ko so se pripravljale na združitev z Kraljevino Srbijo v Kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. Zavedati se je treba, da Zagreb in Hrvaška tukaj nista imela nobene vloge, kajti Hrvaška je bila kot madžarski del avstro-ogrske monarhije integralna, združena v Ogrski kraljevini in je bila v okviru Ogrske kraljevine zgolj pokrajina brez kakršnega koli statusa. Status slovenskih dežel je zelo pomemben, vedno bolj pomemben v zvezi z arbitražno odločitvijo, kjer so nam naši gospodje in gospe iz pravne fakultete naredili pravzaprav eno zločinsko potezo in poskušali Sloveniji odvzeti tisto državnost in jo postaviti na en tak, ne vem, domačijski nivo neke krajevne skupnosti. Morda bi kdo rekel, da je datum 29. november, da se prekriva z datumom, ki smo ga v nekdanji Jugoslaviji praznovali kot dan republike. S tem v zvezi je treba povedati, da so v času druge svetovne vojne in po njej ta datum namerno vzeli kot dan ustanovitve nove države, zaradi tega, ker so točno vedeli, kako pomemben datum je to in kako pomemben datum bi bil, če bi Sloveniji že takrat priznali slovenskim deželam državnost, vendar se to ni zgodilo in so nas potem potisnili v
eno tako združbo, iz katere smo išli leta 1991. Zato je še toliko bolj pomembno, da to zadevo začnemo praznovati. Obrazložitev te pisne poslanske pobude je pravzaprav kar dolga, na 8 straneh, pa še malo čez, kjer je pojasnjeno čisto vse, zakaj in kako je ta zadeva speljana. In pa še en tehten razmislek v zvezi z datumom, je pa, ker v Sloveniji je praksa, da se praznuje spomin na dan, ko so bili sprejeti za razglasitev potrebni državni dokumenti, ne pa da se praznuje sam dan razglasitve, to se pravi uradnega nastanka novega pravnega stanja, kar lahko primerjamo s tem, da mi v Sloveniji praznujemo 25.6., ko še ni bilo razglasitev Slovenije, namesto 26.6.91, ko je bila dejanska razglasitev. To se pravi, je primerno kot praznik, državni praznik, praznovati dan sprejetja za razglasitev pomembnih in potrebnih aktov. To pa je 29. november, to je bil leta 1918. Ti akti dokazujejo, da so slovenske dežele imele status držav, kar je potrdil na proglasitvi združitve v skupno kraljevino regent Aleksander, ko je rekel, da se združujejo dežele države Slovencev, Hrvatov in Srbov, ne pa država Slovencev, Hrvatov in Srbov, kajti točno je vedel, da te države ni bilo, da je ta država izmišljotina Zagrebškega narodnega vijeća, ki je bil en nepomemben organ, ki mu na žalost slovenski zgodovinarji pripisujejo pomen, ki ga nikoli ni imel. Dejstvo je, da moramo ponovno odpreti vprašanje slovenske državnosti, slovenskih dežel in s tem tudi vprašanja razmejitve znotraj nekdanje SFRJ. Vedeti je treba, da znotraj SFRJ so bile vse meje administrativne in nimajo nobene teže in nobene veljave v mednarodnem pravu. Nažalost pa imamo v Sloveniji pravno stroko, ki tega ne ve, kajti ne ve ne zgodovine, kar je pa še huje, mislim, da jim manjka patriotizma. Zato je v tej vsebini poslanske skupine tudi pojasneno marsikaj o kontinuiteti državno-pravne subjektivitete slovenskih dežel in to je tudi pobrano iz uradnih aktov, iz aktov mednarodnih bi rekel, ustanov in seveda na koncu je pa seveda tudi dokazano, kako gre državnost slovenskih dežel od 11. stoletja naprej. To bi bilo smiselno, da si na vladi pogledajo in da se sprejme pobuda in se razglasi 29. november za praznik zedinjene Slovenije. Vedeti je treba, da takrat je v Ljubljani, danes je tam univerza, takrat je bil pa to deželni dvorec Vojvodine Kranjske, tam je bila zedinjena Slovenija razglašena tudi pod takim nazivom in Hrvatje so seveda to odrinili na stran, naši klerikalni in liberalni voditelji so takrat pokleknili in nas potisnili v združbo, iz katere smo išli šele 1991. leta. Zato je pomembno, da se ta zadeva odpre in razsvetli tudi na ta način, da se uvede ta državni praznik. Hvala lepa. Tudi na dolgo, ne, ampak je pa čisto pojasnjeno na vse. Žal tega prvega sporočila. Ja, seveda.
A se da mogoče zvedeti kaj glede te prostitucije, tega, kar se vi predlagali? A ste kaj govorili z ostalimi poslanskimi skupinami glede tega, ker to je bila že debata, kakor je lansko leto, ni bilo? Lansko leto je bila pa debata, da že mislim, da ene 99 leta tam in je zanimivo, takrat so, pa so bili krščanski demokrati, ne, so podpirali to idejo. Oni so bili za to, medtem ko LDS ni bila za to, kar je v bistvu zelo čudno, ne, ampak No, ampak ste vi karkoli govorili, da bi to možno, da bi se to realizirali? Najprej se ne sliši, potem bojo v poslanskih skupinah malo govorili, pa se bomo pa skupaj usedli. Ni predstavljamo zakon oziroma zadeva ni tako problematična. Treba je predvsem decidirano napisati, kaj so dolžnosti, pa seveda, kaj je tudi kaznovalna politika. Je treba spremeniti tudi nekaj v kazenskem zakoniku, je treba kakšne člene ven zmetati, kakšne spremeniti in tako naprej. Ni se za ministrstvo za delo to obvestili, v bistvu? Sej, zdravje je po našem mnenju najbolj pomembna zadeva, ker spolnih bolezni je grozno velik, vedno več jih je. Vedno več jih je. In te spolne bolezni so v Sloveniji problem. O tem se ne govori. Avstrija jih pravzaprav nima, zato ker ima kontrolo. Češka pa sploh ne. Čehi imajo to spucan še pa še. In moram povedati, da tudi kar nekaj slovenskih dam na Češkem dela. No, ampak hotel se reči, ker ste napisali, da mora biti samostojni, že zdaj mora biti v bistvu vsi spolni delavci SP-ji biti, saj to smo eno davčni pravi Ja, pa nič ni v redu, ne? Ja, ne imajo pod neko kategorijo na IPS-u, morajo pod neki posebni poklici, tako kot, ne vem, astrologi in podobne, kjer se morajo oni isto registrirati. Ne, ampak je tako, ne, v Avstriji imajo recimo tamle čez mejo, je en ogromen hotel in je noter zadeva organizirana na nivoju gospodarske družbe. Ja, vse so reklame po Gorenjskem in na jumbo plakatih. Ne, res, vem. Tovornjaki jih imajo. Tovornjaki vozijo, ja, pa se peleš za njih. Kličem pa, ko bo predlog za Ljubljano. Seveda. Kaj bo, ajde, čau. Ja, ok.